Lions klub Konjice se tudi tokrat ni izneveril tradiciji. V petek 13. maja so se člani Lions kluba in njihovi gostje zbrali v hotelu Dobrava v Zrečah na 8. dobrodelnem plesu Lions kluba Konjice. Ples poteka tradicionalno v spomin na ustanovitveni večer Charter Nighta Lions kluba Konjice. Letos je bila prireditev še posebej svečana, saj je klub z letom 2011 pridobil tudi formalni status humanitarne organizacije, ki mu ga je podelilo Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Prireditev je osrednja svečanost ob praznovanju obletnice ustanovitve kluba in ima za namen zbrati denarna sredstva za humanitarno dejavnost. Organizacijski odbor priprave prireditve je tudi tokrat poskrbel za odličen program, podkrepljen z glasbeno podlago Deja Vu Benda. Za prijetno vzdušje in kulinarične užitke je klub za dolgoletno uspešno gostiteljstvo nagradil direktorico hotelirstva in gostinstva Terme Zreče, gospo Marijo Del. Posebno zahvalo klub izreka tudi osebju hotela Dobrava iz Zreč. Cono, regijo in distrikt 129 je tokrat predstavljal prijatelj kluba Juri Šarman, sicer predsednik tretje cone v četrti regiji distrikta 129 Slovenija. Spoštovani članice in člani del kluba, želim vam lep večer v imenu distrikta 129, v imenu guvernerja in seveda v mojem imenu. Lions klub Konjice in Leo klub Konjice sta se tudi letos člansko obogatila. Saj so dosedanji člani medse sprejeli enega novega člana Lions kluba ter 4 nove člane Leo kluba, ki bodo brez dvoma prinesli svoj delež v mozaik dobrodelnosti Lions kluba Konjice in Leo kluba Konjice. Predsednik Dušan Slapnik je kot veleva tradicija najbolj zaslužnim članom podelil nagrade. Lani leta je postal tajnik Miro Kvas, nagrade so prejeli še Stanko Kolar, Boštjan Brantuša, Marjan Gujt in Samo Pokorn. Posebno nagrado za izjemno sodelovanje med Leo in Lions klubom je prejela tudi predsednica Leo kluba Nina Malec Poklič. Osrednji del večera je seveda pripadel tradicionalni dražbi likovnih del, ki jo je več kot uspešno izvedel član kluba Boštjan Brantuša. 251, 252, 300. V zabavnem vzdušju dražbe, na katero je klub postavil več kosov slik, fotografij in nekaj kosov keramičnih dragocenosti blagovne znamke Cat Brio, umetnikov Arpada Šalamona, Andraža Korošca, Vlada Gršaka Mlajšega, Mateja Koleše, ter Katje in Jurija Bricman, za katere je dražitelj uspel iztržiti 4000 evrov. Skupaj s rečelovom in zabavnimi igrami, ki so jih izvedli člani in članice Leo kluba, pa se humanitarnost tokratnega večera merila za več kot 5000 evri, ki bodo v večjem delu našli pot v štipendijski sklad kluba. Del sredstev pa bo klub namenil za nakup tehničnih pripomočkov za člane invalidskega društva Vizija iz Slovenskih Konjic. Člani Leo kluba Konjice bodo kot običajno svoj delež namenili v fond za pomoč pri letovanju za otroke iz socialno šibkih družin.